Pozdravljeni, dragi davci, moje ime je Matic Leva in dobrodošli v Slapovih, v pogovorni oddaji, kjer se trije prijatelji pogovarjajo o raznolikih stvarih. Torej, z mano tokrat sta Rok in Žiga, se ta kar sama predstavila. Zdravo, jaz sem Žiga, sem absolvent medijskih komunikacij, ukvarjam se z interaktivnimi mediji, trenutno najbolj me zanima Oculus Rift, vse okoli virtualne resničnosti, s kolegom pa, ja, seveda, video igra, karkoli. Torej, tokrat se nam je pridružil še Žiga, da smo zdaj res trije, tako kot bilo od začetka mišljeno, in danes bo naša tema Lent, torej festival Lent. Za tiste, ki ne vete, kaj je to, ki ste z drugih koncev Slovenije, to je en festival v Mariboru, ki v bistvu traja res lep del poletja. Dogaja se dva ogromno... Samo dva tedna. To je zdaj pogooglal hitro, se ni vejo. Ne res samo dva tedna traja, meni se zdi, da traja celo večnost. Ne, naslednji teden, oziroma zdaj pa konc. Dobro, ti pa traja samo dva tedna. In v bistvu se ful dosti dogaja, ne, in dogaja se ravno ob Dravi, ne, tako da je res svetovna lokacija. In pač danes bom govorili o svojih izkušnjah v zvezi z Lentom, ker pač noben od nas naravno hudo sodeluje na Lentu, razen Žigeja, tako da pač on prvo razložil, kaj on dela, in potem pa smo mi dva z Rokom pač še malo svojega delila. Go Žiga! Ja, go Žiga. Kaj delam na Lentu? Ja, sprehajam se. Šel sem pogledat, kako imajo štante dol v obreki. Imajo potem zelo veliko teh... mariborske firme pridajo pokazati svoje znanje pečenja pleskovic in ražničev. Jaz se te težko reči firma, ne, če je tak trije zaposleni. Kaj ni ful drago dol, če kupiš kaj za jest? Pa ja, se veš, polka, ne, to sezona. Jaz se spomnim, da sem rajši bil lačen na Lentiku, da sem kupil kaj za jest, ker je bilo tako drago. Ja, sam pazi, to imaš posebne zadeve. Eno je recimo, se reče sladolent. Ne, pravo, se reče sladolent, ne, in potem misliš, kako bo šel fajn na sladolent, ne. Pa pa dobiš skoraj tako, da bi rekel kornet. Ampak imaš noter hrano iz najboljših slovenskih restauracij za 3,5 €. In potem pač imaš, dobiš en tako aperitiv oziroma en približek temu, kar lahko dobiš v tistih restauracijah. To je kar fancy hrana. Ful zanimivo. Čaki, to prav tako kak piščanec pečen pa take stvari, ali kaj, mislim, prav hrana. Ne, to je tisto, veš, ko greš v eno tako fino restauracijo, pa dobiš na krožniku tako malo packo tistega, ne, ampak ful dober, ampak zelo malo, ne. Zanimivo, viš, to bo nekaj prav. Ne, to je sladolin, pa to je samo eno od štantov, ne, druga je... Sem pa, če lahko zdaj prekinem, ne. Ker? One sem pa jel, tiste krofe male, okrogle, take neke stvari. Mini donuts, ja, neka take, mini donuts. Pol neko čokolado, imaš zdravo neko čokolado polito gor. Tisto je ful dobro. Sorry, nadaljuj zdaj. Ja, tisto sem tudi imel, ja. Pol imaš recimo prva romska restauracija. Se je odprla letos v Mariboru, v tem delu Evrope. In pol imajo tudi svoj štant. Pol prideš mimo, pa ti seveda veselo trubači tam špilajo, ne? To imaš v živo muziko. Se pravi, gre cel godek je tam, ne? Upad, da se ne bo šli na Marko trg pogleda, tako se to dela. Ja, no, lej, čez čas bo podobno. Ne, bo kretaj, ja. Potem imaš recimo, seveda imaš tipično karnevalsko hrano, kot so... Kak se že reče? To je za kulinarika. Ne, sladkorno, ja, sladkorno peno na palčki, evo. To je mogo vprašati, kako se reče. Ja, sladkorno peno. Ja, stvar na palci. Ja, ampak imaš dve, imaš še zeleno tudi. To je izbira velika. Pa drugačen okus, ali je? Ja, jabolko. Čakaj, zelena? Kaj? Resno? To pa nič čujem. Zelena, sladkorna pena, imaš jagodo pa jabolko. Aha, ok, to pa res. Ja, zihr imaš še modro, verjetno. Kaj pa je to? Čigumi? Ne, brunito, verjetno. A ja. Ali pa ne vem, vse, mislim, da imajo različno, no. Tam so imeli dve, no. Ja, mini donuts, to je Rok povedal. Potem imaš recimo japonsko restauracijo. Pač imaš svoj štand, lahko dobiš sushi, lahko dobiš jakisobo, pečene rezance.
Aha, to sem jedel že, to je Ja, ful dobro. no, vidiš, no. Mjabi se reče v Mariboru. Potem pa imaš na drugi strani glavnega odra, ne, to je na eni strani Drave, oziroma ne Drave, na eni strani Lenta, ne, polje glavni oder, na drugi strani imaš pa pri Koloseju zabaviščni park, no, tako mali, ne. Imaš avtomobile, pa streljaš lahko zračno puško, ne, se veš, ona fora, karnevalska, ne, pa smo imeli Pikačuja tam postavljenega. Svetovno. Če si zadevo za 34 krogov, če si zadevo, si dobil Pikačuja, ne, ne, To je seveda. Pikachu, a to je ni Pikachu. No, Pikachu, no, kaj se ja. čem Pikachu. Vprašam, no, Ja, ali pa ja, kaj ja, drugega. ja, ja, pač plišast ta igračka, se veš. Aha, okej. Ne, ne, se veš, To smo pravi. pa greš s punco na okrog, ne, pa se moraš malo pofleksat. Pa ja, rečeš, daj bom jaz to postrelil, ne, ti bom ja, punci bom ja Pikachu naredil, ne. te pa tak prvi strel porabiš za to, da ugotoviš sploh, kak je puška namenjena, ne. Ja, veš da. Te pa moraš tako malo investirati, pred vlazi deneš na tisti 34. Pa si prišel? Ne. Tega nisi dobo. Veš, da ga ni dobo. Kdo zdaj Veš, da ga ni Pikachuja dobo? dobo. Ja. Pikachuja ne moreš kar tako vlovit, ne. To te igre so narejene, da jih ne moreš zmagati. Gledam mogoče kdo Despicable Me. Ena, ena, ena. To je film, Enkica, ja, to je ja, film, ja. Tam pač je ista zgodba, ne, ko ni, ko one punčke niso mogli zadeti iste ladice, ne, in pol tak razstrelo celo stojnico, ne. Točno, ja, pol pa Fluffy, ona scena. Ja, ja, ja. You so fluffy! Fluffy! Ti sta flaro. Okej. Kaj si še bil kaj drugi razen kulinaričnih dobrot? Je, čakaj, to sem samo eno četrtino zgodbe povedal. No, fajn je bilo, da sem zopet po nekaj časa šel na one avtomobilčke, veš, ko so nam, ne, niso na magnet, so na elektriko, veš, tiste, ko so. Na magnet! Ne, na niso, magnet so! Kako to zgleda, da so avtomobilčki na magnet, da tak en drži magnet čuj, pred avtomobilčkom pa laufa? Ne, zdaj pa sem skoraj zihr, da so na magnet. Čakaj, kaj? To ni na magnet. Ja, na pa magnet. Ja, pa če ima podlago. Kako naj bi delovalo magnet? Vem. Ja, ka, Mislim, na elektriko je verjetno, ne? Ja, že, ampak a veš, podlaga, ne? Ko je drsna podlaga, a ja, pa od spodi ima ravno, ne? Nima koles, tiste na to mi ne, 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 nima koles, ne, ja, ne, ne, ali kako na zračni blazini, ali pa na magnetu, ja. Ko pa te ovinkaš, če imaš, če nijaš kol? Ha? Ha? Kaj, če nimaš? Če nimaš kol, koles, ne? Kako boš pa te ovinkal tisto? Ja, ne vem, verjetno imaš... Zdaj grem po Google. Google je reševalec argumentov. Kako se to reče? Kako se temu sploh reče? Wirecard? Wirecard? Ne vem, če ti Wirecard. Mogoče naj ostane misteri, to naj ostane skrivnost. Ja, bomo enkrat po sebi to raziskovali. Se bomo dobili v komentarjih odgovore. Ja. Pa lahko imamo debate na to temo, vprašanje je odprta, pa lahko komentarje beremo. Ampak po mojem je neka kolo mora biti nosi, če ne mogu vinkati. Ja, se veš kak pravijo na internetu, ne? Pravilo interneta, če hočeš dobiti odgovor na vprašanje, moraš najprej odgovoriti na rob. Točno tak. Na robe odgovoriti in potem vsi popravijo. Ja, bo tako dobiš novi, še temo tako dobro odgovor. Ko ja. Si še kaj drugi, ja, v zabaviščnem prav, probal? Ja, čakaj, v zabaviščnem parku to. Imeli so, veš kaj smo imeli, so sicer za otroke, ne, ker pol za velikega otroka je pa mal problem pride, to eno tako plastično, prozorno žogo veliko, ne, se skobacaš noter, ja, imeli so vodo, ne, bazen z vodo, pa si pa šel v tako veliko plastično prozorno žogo, ne, si šel noter, te je zalepo, je stisno, je pač na pumpo zrak noter, ne, in pa si ti lahko hodil po tisti vode, ja, veš. Wow, Jezus. Ja, Ne. Mislim, da si v bistvu po tonu, ne, rok nisi pravno hodil gor po vrhu. Ne, je bilo kar vzgona, veš, ko imaš ja? zrak v unem obroču, ne, je pač na pumpo noter, da je bil pritisk, pa je una žoga lepo na vodi. To pa je legenda. Ti si pa... Tako nas je zorbing temu reče. Zorbing? Zorbing je ono, ko greš to kuglo, pa te po bregi dol spustijo. Ja, to je zorbing, to je zorbing. No, tista je bolj odrasla, ne, tu je pa bilo bolj za... A, otroke, in ti si šel noter? Ne. Mene ne bi zdržal. Si se lahko tepo pol z drugimi, ali kaj je bila pol cilj igre? Če je bilo... Kak si zmagal pol?
Mogoče, mogoče ja, za otroke je bilo valjda zabavno, da so sploh lahko rotirali tisto žogo, pa da so prišli z enega konca z ena na drugega, ne? Veš to, ko si majhen, to je vsaka mala stvar Zanimivo, je ja. igre vredna, ne? Tako za informacije, tako za vmes, ne? Tudi v Celju, da so reči zorbat, torej po hribu kotalite. V Aha, Celju? kje pa? V Celju. Kje pa? To pa ne vem. V Celju. Vse Zanimivo. Celje ni tako hudo, veliko. Ne, zdaj, Zanimivo. ko sem jaz iz Celja študiram, kje v Celju imamo ta hrib, da bi se lahko zorbal. Ja, lahko. Tam pri gradi dol te spustijo. Ne? Tam. Na drugo stran. Ne, ne. Runtole Tipa ne 4. tako. Runtole 4? Ne, ne poznam. Ne poznaš, dobro. Gremo naprej. Ok, zdaj pa rok na začetku, ko smo se pogovarjali, o čem se bomo pogovarjali. Se čulo, kaj sem rekel, pogovarjali, o čem se bomo pogovarjali. Je rekel, da v bistvu on igral z nekom, ne, na Kaj? lento. Ja, to ste bil sneak peek prej. To To je bil sem samo to, sneak da peek prej. smo. Zdaj me res full zanima. Nisi ti, boš ti, a boš ti pa na konci? Ti si nekaj rekel tu, da si Bom jaz na sodeloval. koncu, ja, bom jaz na koncu. No, jaz na lenti sem bil, če sem bil, kdaj sem šel mogoče za en dan ali pa za 2 dni, tako malo nekaj pogledat, ne, nič kaj konkretnega. Sem pa, tak, kdaj je bilo to, to je bilo konc, to je bilo tak 5 let nazaj, mende, fuck, sem že star. Tak 5 let nazaj je naša srednja šola nastopala na Lentu, na glavnem odru na Lentu z Vlado Kreslinom, pevski zbor srednje šole. In ker ful je primanjkovalo moških pevcev v onem, ne? Da bi kao zgledalo, kako smo mi pač, ne, vre šola, ne? Ker so pač, veš, oboji spoli enako aktivni, ne? So ful iskali pač moške spole, ki bi sodelovali in jaz sem pač šel sodelovati, čeprav življenj nisem pel, pa sploh nisem znal pet, pa nič. Ampak sem na koncu pol pristal na odru z Vlado Kreslinom, tako da, ne? Tudi neki achievement v življenju. Svetovno. Ja, pa majico sem dobil. Sam Res, je že nekaj Vlado premalo Kreslina. zdaj. Ne, bila je navadna modra majica. To pa jaz tudi majico, lentajmo skupaj. Res, meni ni nič gor pisalo, Ja, res, mislim, meni lentajmo prazne skupaj. majice. Tako da, to je bila moja lent dogodivščina. Drugače pa, kaj še imam kakšne druge zgodbe iz lenta? Ne, v bistvu ne, tak nijam, edino tak, če sem šel kjeda malo pogledat, ne, in če je bil kaj koncert ali pa kaj si šel za, ne, imeno uro ti ali pa kaj. Drugače pa nisem nikoli bil tak aktivn lentaš. Tako da letos, naprej letos nisem en dan tam bil. Tako da, ne, nijem nič kaj drugih zgodb za povedati. Se veš, da še ni konec, ne? Kaj da, kako dolgo še traja? Ja, še do sobote. Do sobote, če je pa danes, a ja, danes je nedelja. Danes je nedelja? Kaj danes? Danes je Nedelja. nedelja, vre. Vre. Ja, mogoče še šel kaj pogledat, ja, da bi mu vijel, kaj bo kaj, če bo kaj zanimivo. Če Tako bo kaj da, zanimivega. to je neko konec moje lento godivščine. Ja, jaz pa v bistvu imam tako zanimivo zgodbo in sicer jaz drugače pač pležem, ne, jaz sem športni plezalec. In so imeli en dogodek na Lentu 2 leti nazaj, kjer smo v bistvu tekmovali, kdo se bo hitreje povzpel po oboku starega mosta. Zdaj, veste, kje je stari most? Nimam pojma, kjer je stari Misliš most. glavni most, Ne, rdeč. glavni most je, ja, oziroma ja, mislim, glavni most je Tito most, ne, kjer je Aha. tam mimo Evroparka Torej, pa tam stari naprej, most ne. je glavni most, je Tito most. Ne, Tito most je oni, ko je tam poleg Evroparka, Aha, ok? okej. Kjer je pa Ja, pač zdaj? glavna vpadnica, ne. Ja? Ok, glavni most na Lentu je pa oni rdeči most, Ko imajo stari zvočnike gor, most. ko simulirajo šumenje vode? To pa ne vem, ker še Ja, nisem bil na Lentu. Tisti most! Res to moja. Žiga, ti veš, o čem govorim, ja? Nič, pač, ko boš na tiste mosti, poglej malo. Poglej, zakaj nekaj šumi okrog tebe. Aha, ok, bom pogledal. No, in tam je v bistvu obok, na oni strani, kjer je Lent, ne, na strani Lenta je taki obok, zgrajen kamniti pač. Ok, in oni obok, po tistem smo se v bistvu mi vzpenjali, torej z vrha dol so spustili vrv, ne vem koliko tisto veliko, ne vem, 20 metrov po mojem, no malo mogoče malo in 15. In smo se pač gor vzpenjali. To je tam, ko je cesta spola, po totim oboki gre? Točno tam, ja. Aha, ja, zdaj že točno in kje je, ja. Ok, no in tam smo se spenjali in v bistvu je bilo taki posebni pripomočki so, kovinski, ki v eno smer grejo po vrvi, v drugo smer pa ne grejo. Razumeta?
In pol v bistvu tisto potisneš gor, se vzpneš na tistem, ga potisneš še više, se spet vzpneš na višjem, na tistem, ga da še više, tak do vrha, ne? Tak, točno tak. Tak, gor pa dol, pa gor pa dol, pa gor pa dol. V bistvu dol ne greš nič, samo gor ne, greš. Mislim pač tak, ne. Nič vreje, pač. Jaz si v svojih možganih si pač tako zamislam, vreje. Vem, kak si, vem, kak si predstavljaš, mislim, padeš malo nazaj, to imaš prav, ja. Padeš malo nazaj. Točno to sem mislil. Ja, in pol, ko prideš do vrha, ne, se moraš na drugo vrh prevezat, ne, in se v bistvu dol spustiš po tiste vrvi. Spet z enim posebnim pripomočkom. In v bistvu vse to se gre na čas. In koliko je bil, pol najboljši cajt? V bistvu tudi zmišljeno sem pozabil. Ne! Ker že bilo 2 leti nazaj. Nikoli ne bomo vedli. Vem pa, da sem 4 leta zapored tekmoval, ne? Ja. Pa sem 4 leta zapored zmagal. Sem to pomeni, da si lastnega rekorda nisi zapomnil. Ja. Nisi se ga zapomnil. Ok, te pa gremo okvir na red. Je bilo manj kot 1 minuta. Tam nekje ko 1 minuta je bila po mojem, ja. Tam nekje. Aha, velik, res sem se hotel naprej vprašati, je bilo več kot 5 minut, pa veš, da se nekšuje. 5 minut? Ne. Tam okoli minute je bilo, ja. Bisekcija, ne? Bisekcijo sem hotel narediti, ne? Torej bi mogel v bistvu iz 5 minut iti na 2 minuti pa pol, pa pol na minuto 12,5. Ja, sem že pri 1 minuti trofo, pa je vre, ne, tako da je to treba. Aha, okej, okej. Torej nisem mogel bisekcije delati. Kaj si dobil, kaj za to si zmagal? Ja, eno majčko, torej lentamo skupaj, ne, majčko. Tako sem prej omenil, da jo imam, ne? Mislim, da imam več, ne samo eno. Pa praktične nagrade, mislim, da sem enkrat dobil orodje neko. Pol enkrat sem dobil... Pa kladivo, pa žreble. Ne, v bistvu sem dobil lopato, pa vile, pa ono za liste grabit. Ne vem, zakaj mi je tako smešno, da je dobil kladivo, pa žreble. Pa še kako majico, pa hlače, pa tako različne nagrade. Niso bile neke hudo, pač sponzorske stvari, ne? Nismo zdaj dobili tam 500 evrov, ne? Aha, greš plezat, pa... Torej, ja, v bistvu niti ni plezanje, ampak samo spenjanje po vrvi, ne, ker nikjer se ne držiš stene, ne, ampak samo vrf je in po tisti vrvi moraš gotiti. Aja, zdaj. Torej, v bistvu v zraku visiš na vrvi. Aja, joj. Torej, ni tako donosno, ko snemanje za YouTube. Ne, nikakor ne. Verjetno Žiga, ne, da jame te reference, ne. Ja, Žiga doesn't get it. Ja. Jo, jaz sem pa cel zdaj študiral, kako imaš tisto plezanje po oboku, ne, v bistvu, ker je tist del kamnit, pa še malo je, mislim, da je, pa malo pa je hrapal, da lahko v bistvu plezeš. Mi zdelo, da si nekam preveč tiho, ne. Ja, ker je skos razmišljal o tem, kak ti to naril. Pa ne, ampak se je dovolj, a ni dovolj hrapal, da bi lahko tisto plezal? Ne, ni. Te pa nimamo sreče v Sloveniji, ne, kor... V Kölnu in v Gradcu imajo tam tist most, ko potem imajo res vsak vikend pol tam rekreativno pleže. Čakaj še 20 let. Maš malo naprej, enih 50 metrov naprej, imaš pa grajsko obzidje na lento, ne? Tam se pa da normalno plezati. Aha, tam pa pleže? Ja, tam pa pleže, ja. Aha, okej. No, se počakaj 20 let, bo tak most dosti razpadlo, da bo se dalo not. Se dalo gor plezati, ne? Ja, da še na hitro razložim, Žiga, ne, vrf je na sredini oboka, ono na sredini, ne, da ne, pač, razumem, ja, sej, pač vrv je bila dol, pa ste pa po vrvi, ja, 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 okay. Čak je na sredini oboka? Ne, na sredini širine, na sredini širine. Ja, ker jaz zdaj veri, ker sem že na začetku, to je mogo ti narisati zdaj. Pa leto si tudi tako? Ne, ker finta je v tem, da so pol ukinili, ker pač ni bilo več volje organizatorja, pač nisem dol več organizirati. Pa pol ni bilo tudi sponzor, bilo težko dobiti, pa tak in ja. Ampak gledalcev je bilo pa precej dosti, ne, to bom pa rekel, res polno jih je bilo, ko se to začelo, je bilo vse polno. Ja, to je dosti blizu, v bistvu, že samega prostora tam. Tako. Ja, saj, mislim, tak malo naprej imaš tam kulinarične stojnice, ne. Pol tam malo naprej imaš pa ono staro trto, pa tisto, ne. Staro trto, ja, to vsi hodijo gledati. Najbolj zanimiva stvar, Maribori. To veš, da imajo na Ljubljanskem gradu imajo staro trto, ki je v bistvu... Mariborsko. Kako se reče, potahenec. Mislim, to je pri rožah, ne, pa pač, ko odrežeš vejico, pa pol zraste ven iz tega stvar, ne. Sapling. Recimo sapling, ok, rečemo temu sapling. Kako je po slovensko? Potahenec. Sapling. Se reče tudi pretrgite, da je potahenec. Odrezek. Odrezek, rečemo temu odrezek.
Pač, ko odrežeš vejo, jo posadiš, pa plus zraste, ne? Ja, pf, ne vem, jaz bi rekel sadika, ampak to je splošno. Sadika! Ja, ne, v bistvu sadika tisto, ko iz semena zraste, ne? Ja, ampak ko je že tak dovolj dolgo, da je lahko presadiš. To je biologija, ja. To je znam. Nima veze, nima veze. S tem bomo zdaj tudi zaključili to epizodo. Če ima tako nujnega zapovedati, poveta. Torej, če noven drug nima nič zapovedati, bilo to vse za danes, dragi davci, če ste živali, prosim, lajkajte ta video, uživate do naslednjega tedna in... Roko držim gor, roko držim. Roko drži, tema povej. Lahko stav neke. Lahko tudi kakšne predloge za teme, če vas kaj zanima našo mnenje o čemer, lahko tudi napišete v komentarje, ne? Pa bomo z veseljem podebatirali. Seveda. Samo politiki, ne? Samo politiki, ne, ja. Ok. Uživajte naslednjega tedna in čau bo. Čau, čau, čau. Jaz sem pa Rok, ne. V prostem času snema video igre na YouTube. Na YouTube, na Gaming Berlog poišite. Da se malo reklame narim. Pa s glasbo se ukvarjam. Zdaj sem vam tudi. Ne vem, če vete to, jaz sem bil zelo tak lutkar tudi ten čas. Vete to sploh? Ne. Vete to? Ne, Rok. No, se je zdaj tudi nekaj, da bomo spet začeli se z lutkarstvo baviti, tako da kar nekaj se dogaja. Ko še pa nekaj povedati? Ne. Ne, prevzami. Razen tega pač samo, da ni smisel, da se še ti predstavo, ker se že tako v prejšnji epizodi, pač samo žiga, ko je novi. A to si mislil? Ja. Te pa se na predstavljam. Te se pa nisem predstavljal. Pozabite, kaj ste slišali. To se ni zdaj zgodilo.